Živijo, danes bom naredil FTP test. Zdaj, FTP testi so vse prej kakor zabavni. Tole pa boli. Stestirate fizično, psihično, v glavnem uničujete do konca. Na koncu si čist zmatran, tako da, če nisi zmatran, pa si nekaj narobe delal. Po prvič povedem, sem malo odlašal z njemu, ampak zdaj je cajt, da ga naredim. Tako da, danes ga bom naredil, malo bom povedal, kaj je FTP, zakaj se uporablja, pa kako ga zmerimo. Gremo. Ne bom preveč kompliciral. FTP je kratica z angleško besedo Functional Threshold Power in predstavlja maksimalno povprečno moč, s katero kolesar lahko pritiska na pedala 1 uro. Merimo ga v vatih, za merjenje pa uporabljamo power meter. Med kolesarji se velikokrat uporablja za merjenje, ampak ni pa dober sam za to. Zdaj, FTP je fajn, da poznamo že sam zaradi tega, da imamo čim bolj učinkovite treninge. Ko enkrat vemo svoj FTP, si lahko postavimo cone in na ta način imamo največji izkupiček oziroma največ odnesemo od treningov. Poleg učinkovitih treningov je pa FTP dober tudi zato, da spremljamo svoj napredek oziroma nazadovanje. Zdaj, nažalost gre v obe smeri, ne gre samo fitness oziroma forma gor, ampak se stalno spreminja. Zato tudi priporočljiv, da ga naredimo na 3 mesece oziroma pa potrebi. Zdaj, ko enkrat vidimo, da so treningi ratali prelahki oziroma pretežki, pa spet naredimo svoj FTP test, da si postavimo nove cone in da spet čim več odnesemo od treningov. Obstaja veliko načinov. Nekako najbolj pa se uporablja tale 20-minutna verzija testa, ki jo bom naredil zdaj tudi jaz. Je pa pomemben, da najdemo cesto, na kateri 20 minut brez prestanka lahko na vso moč pritiskamo na pedala, brez da bi kakšni moteči dejavniki zraven, se pravi semafori, klanci navzdol, nič takega ne sme biti. Če je karkoli takega, da nas moti v teh 20 minutah, pol se zna zgoditi, da bomo test mogli prekiniti, pa da bo šlo vse skupaj v franže. Tako da boljš, da najdemo en dolg vzpon, tako se mi zdi, da je nekako najlažje stestirati. 20 minut pritiskati, kakor da, in to je to. Kakor pred vsako aktivnostjo je tudi tukaj pomemben, da se dobro ogrejemo, ene 30 minut kolesarimo, vmes pa naredimo en manjši interval, 5-minuten, malo bolj pritisnemo na pedala, toliko da mišice aktiviramo, pripravimo na teh 20 minut trpljenja, ki nas čaka. Pol druga stvar, ki je zelo pomembna, je pa tudi ta, da se ne zaženemo preveč v samem testu. Zdaj 20 minut se sliši malo, ampak ni. Ko enkrat delaš ta FTP, se ti zdi, da se tistih 20 minut vleče celo večnost. Postopoma dodajamo, tako da do 20 minute pridemo do stopnje, na kateri ne moramo čisto nič več. Tole pa boli. Boli. Tole fejst boli. Ampak mora boleti. Rajš delam FTP test enkrat, pa se takrat uničam, pa vem, da je ta prava številka. Kaj pa da bi mogel 2-krat trpeti tole.
tako je bilo. Ampak ja, zdaj po kalkulacijah je moj FTP 280 W. To je kar v redu cifra za moje pojme. Ta glaven je zdaj to, da lahko na te številke začnem delati svoje treninge in da bodo te čim boljši. Zdaj pa naredim še eno kratko razpeljavo, pa zaključim za danes, da se noge spočijejo, ker tole je bilo res kar fejst težko. Upam, da vam bi bil video v redu. Pridružite se mi. Čau!